Vsak peti južnokorejski otrok je zasvojen z igricami. To pomeni, da si življenja brez telefona ali računalnika ne zna predstavljati. 화날 것 같아요. 자유를 빼앗아간 느낌. Igro z vrstniki na južnokorejskih športnih igriščih so zamenjale računalniške igrice. 왜냐면 놀이터에 가서는 그렇게 별로 할 것도 없고 뛰어노느라 힘든데 스마트폰으로 그냥 하면은 조용히 그냥 게임이 더 재밌어요. 게임은 스트레스도 풀어주기도 하고 그런데 운동장에서 놀이터에 두면 체력도 많이 달고 그래서요. V seulski četrti Gangnam so odprli posebno kliniko, saj je zasvojenost z igricami resna težava. Children we are seeing in our clinic sometimes will get really angry and then sometimes they get fight with their friends and they don't talk. Na kliniki zasvojene od računalniških igric vzpodbujajo, da več časa preživijo na prostem in se začnejo družiti z vrstniki. Tako otroci spoznajo, da čeprav je telefon lahko pameten, ne more nadomestiti prijateljev.